Maja kanala. Mene zanima, včeraj nekako premijer ni sicer govoril o sebini vanjega pogovora, na Miminju pa je, da ste se pogovarjali o spremembah ustave, volilne zakonodaje. Me zanima, bi vi dejansko, kaj od tega bili še pred koncem mandata te vlade pripravljeni podpreti, oziroma kako komentirate, pred eno uro je imela poslanska skupina SD-ja tiskovno konferenco, na kateri je Dušan Kumer izrazito nasprotoval dogovarjanju v to smer, ker se pač v tem parlamentu za dvotretjinsko večino z SDS-om ne da nič dogovoriti. Tisti, ki je ponudil rešitev, za katero je potrebna dvotretjinska večina, je ravno SDS. Slovenska demokratska stranka je ponudila zelo enostavno rešitev, kako bi državni zbor praktično z enim glasovanjem na predlog vlade ali 20 poslancev lahko razpisal predčasne volitve. Ta rešitev je popolnoma v skladu z siceršnjo ustavno ureditvijo Slovenije, skratka ne prenaša nekih pristojnosti med institucijami, kar bi terjalo širše popravke ustave. In je seveda zdaj na ostalih strankah, da to pobudo podprejo ali ne. Prav smešno je obtoževati stranko, ki je ponudila rešitev, da je krivo za to, da ne pride do dogovora. Tako slabega izgovora pravzaprav od največje vladne stranke nismo pričakovali.